Pozdravljeni! V tem posnetku vam bomo predstavili, kako na portalu Erasmus Dashboard pripravite digitalni študijski sporazum. Digitalni študijski sporazum lahko pripravite na dva načina. Sporazum ustvari matična višja ali visokošolska organizacija in sporazum ustvari študent. Študentova matična organizacija ustvari digitalni študijski sporazum preko portala Erasmus Dashboard. Študent digitalni študijski sporazum ustvari preko portala Online Learning Agreement. S digitalnimi študijskimi sporazumi se upravlja v modulu Mobilities OLA 3.0. Matična, višja ali visokošolska organizacija digitalne študijske sporazume ustvari z uvozom osnovnih podatkov v Erasmus Dashboard. Uvoz se opravi preko sklopa Upload. Podatke se pred uvozom pripravi v obliki CSV zapisa. Predlogo in pravila za oblikovanje podatkov najdete na obeh spletnih naslovih, ki sta izpisana na zaslonu. Podatke lahko pripravite v kateremkoli urejevalniku preglednic, nekoliko bolj enostaven za uporabo je LibreOffice Calc. Za začetek uvoza kliknite na gumb Choose File in na svojem računalniku izberite datoteko s podatki, ki ste jo predhodno pripravili. Po končanem uvozu se izpiše poročilo o uvozu, ki prikaže morebitne napake pri uvozu. Tako ustvarjene digitalne študijske sporazume vsebinsko izpolnijo študenti sami. Študent na svoj elektronski naslov prejme obvestilo o ustvarjenem digitalnem študijskem sporazumu. Sporočilo vsebuje povezavo do portala Online Learning Agreement, kjer študent dokonča pripravo digitalnega študijskega sporazuma. Digitalne študijske sporazume svojih študentov si lahko ogledate preko sklopa Outgoing Students. Posamezen digitalni študijski sporazum si lahko ogledate s klikom na gumb Open Learning Agreement. Študent, ki želi urediti svoj digitalni študijski sporazum, to naredi na portalu Online Learning Agreement s klikom na gumb Edit. Ko študent vpiše vse potrebne podatke, osnutek digitalnega študijskega sporazuma podpiše in odda v podpis svoji matični, višje ali visokošolski organizaciji. Matična, višje ali visokošolska organizacija lahko tako pripravljen digitalni študijski sporazum s podpisom potrdi ali zavrne. Enake možnosti ima vsaka organizacija tudi za dohodne študente. Če ustvarjanje novega digitalnega študijskega sporazuma začne študent sam, na portalu Online Learning Agreement klikne na gumb Create New in vpiše vse potrebne podatke. Digitalni študijski sporazum postane veljaven, ko ga podpišejo vse tri stranke v sporazumu. Študent, matična višje ali visokošolska organizacija in gostiteljska višja ali visokošolska organizacija.